informacijo, da lahko se tukaj prispevajo slovenska semena, se seboj prinese ognjič, ki bi ga vam izročil, ker mi da ni direktor, oziroma tistega, ki bi to lahko prevzel. Tako da vam to izročam, podpiram absolutno vse, kar je slovenskega, v smislu avtohtonih semen prav posebej. Pa nasplošno tudi čebelarstvo kot tako, ki je zelo pomembna panoga, v kateri smo Slovenci znani, bom rekel, ne samo tukaj v naši bližini, ampak po celotni Evropi in tudi po svetu. Ne samo zaradi čebelarskih legend, kot je Anton Janša, ampak tudi zaradi naše tradicije, ki sega več tisoč let nazaj. Tako da jaz vam izročam ta semena ognjiča in se vam zahvaljujem za sodelovanje. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Ja. Bomo pridali direktorici. Ja. Hvala. Hvala, srečno. Srečno. Sviđanje. Jo.